njegova ekscelenca, gospod Peter Voznica, spoštovana direktorica Francoskega inštituta gospa Anne de Rüffle, spoštovani gospod Jozef Kodelka, dragi gostje in prijatelji, en lep dober večer in dobrodošli na odprtju razstave Sledi, Vestiž 1991 do 2012. Fotograf Jozef Kodelka na vprašanje, zakaj že več kot 20 let hodi po Sredozemlju in ustvarja projekt Sledi, odgovarja, da ga vedno znova prepričuje čar lepote. Lepota je tista, ki ga vodi, da se večkrat vrne na iste kraje in upa, da jo bo takrat ujel bolje kot pri prejšnjem obisku. To lepoto lahko občudujemo od danes pa vse do 3. septembra v galeriji Jakopič na razstavi, ki je nastala v sodelovanju med muzejem in galerijami mesta Ljubljane, agencijo Magnum Photos in fotografom Jozefom Kodelko. Naj za začetek besedi povabim direktorja muzeja in galerije mesta Ljubljane, gospoda Blaža Peršina. Ahoj. Spoštovani veleposlanik Republike Češke, gospod Peter Voznica, direktorica Francoskega inštituta gospa Anne de Rüffle, gospa Andreja Holzha, predstavnica Magnum Photos, spoštovani gostje, sodelavci, prijatelji, dragi Jozef Kodelka. Pred enim letom sva se z Marijo Skočir, kustosinjo te razstave, sprehajala po Beneškem bienalu in v Vatikanskem paviljonu uzrla monumentalne, vendar stihoto prežete stvarite velikega fotografa današnjega časa Jozefa Kodelke. Najna želja, ki se je v začetku zazdela misija nemogoče, pripeljati to ikono svetovne fotografije v Ljubljano, je postala že čez nekaj časa naša radostna stvarnost. S pomočjo Francoskega inštituta in s pomočjo agencije Magnum smo uspeli realizirati projekt Sledi Vestiž, ki na nek nevsakdani, odmaknen, mogoče tudi sublimen način obravnava daljno preteklost in nam govori o minljivosti dela človeških rok, obenem pa prostorom, pokrajinam, ki jih izrisuje, opisuje, daje pridih večnosti, ne vsakdanje pokončnosti. Te monumentalne stvarite mediteranskega okolja je opisal slovansko melanholijo kot še noben fotograf pred njim. Jozef Kodelka nas je svojim pristopom k projektu dobesedno navdušil. Njegova igrivost, otroška radovednost, obene pa maksimalna preciznost in želja po odkrivanju novega nam je omogočila, da bomo pred seboj lahko ozrli razstavo, fotografsko razstavo, ki je postavila najvišje standarde predstavitve podobnih projektov v našem okolju. Zakaj ta razstava prav v galeriji Jakopič? Stojimo na prostoru Emonskega foruma, dvogovor fotografij Jožefa Kodelke in sama postavitev ter prostor galerije sta v neprestani komunikaciji in prav zaradi tega se nam je ta umestitev zdela smiselna in ključna, lahko rečem emblematična. Projekt praznovanja 2000 letnice Emone je dobil brezčasovno razsežnost. Res velika zahvala za to razstavo gre kustosinji razstave Mariji Skočir, oblikovalcu razstave in spremljevalne fotoknjige, ta je res nekaj posebnega, Bojanu Lazareviču, njegovi sodelavki pri postavitvi Urši Loboda, tehnični službi z Mitjo Marcem na čelu, Niki Perne za izbor glasbe, naši komunikacijski službi, Maja, hvala. Skratka vsem in teh ni malo, ki so pomagali, da je ta razstava danes pred nami. Ekipa je bila res fenomenalna. Hvala našim ustanovitelju mestne občine Ljubljana in vsem sponzorjem projekta. Obstaja pa še nekaj, kar ni vidno, in kar spada v intimni svet vsakega izmed nas, ki smo sodelovali z Jozefom. Njegova človeška plat. Srečal sem res že kopico umetnikov ljudi v polju umetnosti, ampak česa takega še nisem videl. Vsaka preživeta minuta, ura z njim
je bila neka nova zgodba, spoznanje, da je življenje lepo. Ali kot sam veliko krat pravi italijanščini, la vita è bella. Njegov moto, gonilo, bi lahko pisali z mislijo. Vzemi vsak dan, vsak svoj dan, kot tvoj zadnji. In prav ta neusahljiva želja potem, da ujame trenutek življenja, ki ga živi, opazuje, se prav gotovo spozna, začuti v njegovih fotografijah. Brez tega napotka to ne bi bil Jozef Koudelka. Ne glede na to, da se njegove razstave odpirajo vsak dan, vsak teden, vsakih nekaj tednov po vsem svetu, si je vzel čas in ga priživel z nami. In sicer 4 nepozabne dneve. Dneve, ki bodo ostali, čeprav bodo minili. Dziękuję, Jozef. Thank you. Dobro večer tudi v mojem imenu. Kot kustosine razstave, katerekoli že, se ponavadi pripravljam na tale govor, ampak pravzaprav vsaka beseda, ki bi bila dodana tistim, ki so v preteklih mesecih, tednih, dnevih bile izrečene v Jozefu Koudelki, bi bila pravzaprav že preveč. Your Excellency, good evening, Mrs. Durufle and Joseph, it is such a pleasure to have you here. Blaž je seveda že zelo dobro opisal, kako je naše delo potekalo in resnično delo z Magnum Photos in na tem mestu bi se želela zahvaliti predvsem Andreji Holzher in Karin Friesenbichler. Je bilo pravzaprav fenomenalno, kot je rekel že Blaž. Delati z Jozefom pa je tako ali tako posebna priložnost, verjamem, da za katerega koli kustosa in katerikoli muzej ali galerijo na tem svetu. Razstava, ki jo boste videli, je pravzaprav na nek način logično nadaljevanje vsega tistega, kar je ta resnično svetovno znani fotograf ustvaril na svojih poteh po svetu, lahko rečemo. Včeraj smo ga imeli priložnost že dodobra spoznati tudi njegove starejše opuse. Lahko pa seveda dodamo, da so sledi tako z formalnega kot motivnega in tudi tehničnega vidika njegove fotografije seveda logično nadaljevanje vsega tistega, kar je povedal že kdaj prej. Treba je povedati, da je Koudelka veliko bolj kot navdušenec nad arheologijo, morda blizu poetom, tistim, ki jih poznamo iz 19. stoletja in so opevali ruševine. Pravzaprav ga bolj kot arheologija in bolj kot tisto, kar mu skušajo o antičnih ostalinah pojasnevati strokovnjaki, zanima refleksija. Zanj je pomembno pravzaprav, da je on tisti, ki arheologom ali pač komorkoli že svojo fotografijo prinese nov pogled na ostanke časa, da tisto, kar poznajo doslednega okruška, zagledajo v novi luči. Verjamem, da se bo to zgodilo tudi z vami danes. Jozef, I have learned 2 things from you, and it is that I should never reduce my expectations and that I should always choose the best people to work with. At first place, of course, we have chosen you, and thank you for your trust, for your cooperation, for your open mind to work with us and to do this. Rada bi se seveda zahvalila vsem tistim ostalim odličnim sodelavcem, ki so sodelovali, kot jih je Blaž že navedel, Niki, Bojanu, hkrati Urši, pa potem celotni naši seveda tehnični službi, Miti, komunikacijski službi z Majo. Hkrati bi želela seveda hvaležnost izraziti tudi tistim, ki so bolj materialno pomagali, tukaj so Evropapir Alpe, pa Gorenjski tisk, ki je v sam tisk naše knjižice vložil veliko truda. In seveda, thank you very much, Mr. Ambassador. I thank also to French Embassy and to French Institute for all their kindness and support those days. Najbolje, da se sami prepričate, o čem govorimo. Zdaj pa bom predala besedo še našim sogovornikom.
Razstava Sledi je bila prvič in edinkrat doslej na ogled v francoskem Marseju. Jozefa Kodelko pa so pri njegovem popotovanju po Sredozemlju podprli številni francoski inštituti v različnih državah. Pomembno je k premierni predstavitvi Jozefa Kodelke v Sloveniji prispeval tudi francoski inštitut Charles Nodier. Zato k besedi vabim direktorico inštituta, gospo Anne Durufle. Hvala lepa, dober večer sem. Veleposlanik Francije, monsieur Pierre-François Mourier, opravičuje, da ne mora biti z nami danes. Bom govorila v njegovem imenju. Dragi Blaž Peršin, draga Marija Skočir, cher Joseph Kudelka, spoštovani gospod veleposlanik České republiky, dovolite najprej, da vam povem, kako sem vesela, da je lahko francoski inštitut v Sloveniji sodeloval z veleposlanstvom České republike pri pripravi tega krasnega dogodka, ki ga je mojstersko organizirala Galerija Jakopič. In da nam je v veselje, da nas je Joseph Kudelka danes počastil s svojo prisotnostjo. Gre za enkraten projekt, ki ga imamo priložnost odkriti nočoj in katerega smo predpremierno okušili včeraj med projekcijo v mestnem muzeju. Kot pravi Bernard Latarge, direktor Evropske predstolnice kulture Marseille-Provence 2013, kjer je bila razstava prvič predstavljena. Na področju fotografske umetnosti se ni pred Jozefom Kudelko še nihče lotil tako podrobne predstavitve nemih prič zgodovine s takšno vztrajotnostjo in brez materialne pomoči. In rezultat je, kot vedno pri Jozefu Kudelki, osupljiv. Dragi Jozef Kudelka, pravite, da lepota izbranih krajev ni vse, da nosijo v sebi poezijo in inteligenco, ki sta rezultat mešanja popolnih lokacij, ki so jih izbrali graditelji z arhitekturnimi ruševinami, zgodovino, o kateri pričajo in njenimi vrednotami. Vendar ste preskromni, čeprav je imel vsak od nas priložnost videti te spomenike, bodi si v Nimesu, v Pompeji, v Splitu ali v Tiru, nikoli nismo dobili impresivnega učinka enotnosti, ki je, poleg seveda njene imenitne estetske kakovosti, ena od številnih kvalitet pričujoče razstave. Predam besedo gospodu veleposlanike, bi vas rada spodbudila, da razširite besedo o tej krasni razstavi, tako, da jo bo lahko v času praznovanja 2000-letnice mesta Emone videlo kar največ ljudi. Hvala za vašo pozornost. Jozef Kodelka se je rodil leta 1938 na Moravskem na Češko-Slovaškem. Sprva je usporedno s poklicem inženirja letalstva fotografiral gledališke predstave in življenje Romov. Leta 1967 pa se je povsem posvetil fotografiranju. Čeprav je kasneje postal francoski državljan, danes še vedno živi med Parizom in Prago. K besedi vabim njegova ekscelenco, veleposlanika Češke republike, gospoda Petra Voznico. Dobar večer vam vsem, spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, dragi organizatori. Najprej dovolite, da izrazim prisrčno dobrodošlicu našemu moravskemu rojaku, Jozefu Kodelkovi, majstrovi češke, češko-slovaške in svetovne fotografije. Med drugim, on je rojen 15 km od našega doma, to je naša čest. Drugič,
Dovolite, da se zahvalim organizatorjem. Razstava je v odličnih prostorih, odlično nam predstavlja res mojstrovske delo fotografa Jozefa Koudelky. In danes smo imeli priložnost večkrat se zgovarjati o tem, kako naredil vse te fotografije, kje potoval, kako je delal. In boste videli, si mislim, da avtor sam vam pojasni, kaj je odlično na te fotografiji, ki vam približa mrtve stvari, ki na vas dihajo prosto z življenjem, ki vam prinaša dobre občutke tudi danes. Jaz upam, da boste si užili razstave in boste občutili nekaj češtego uma, ki prinaša v svet fotografije. Hvala lepa. Mi smo povedali veliko, nekaj malega pa bo povedal tudi gospod Koudelka. Izvolite. It's going to be very difficult for me to try to speak this slav Esperanto. So I try to say a few things. They push me that I have to say something. So I try to say something in English. First of all, I am delighted that I can come here to Ljubljana and to make the exhibition in this very special place. And like people said before me, I would like to express my gratitude and my thanks to all who make possible that this exhibition happened. I must say that without help of many people, it would never happen. The pictures wouldn't happen, and this exhibition probably wouldn't happen neither. the one thing which was very special to work here in Ljubljana was work here with the group of the people who are working in this gallery, because it was really one of the best experience which I have got in my life to work with some people for some exhibition. Just shortly to tell you what you see here, it is really, the work is really not completed. I started in 1991, and if I am lucky enough, I still gave myself 3 years to more to the work complete. It should finish with a big exhibition in France, probably in Paris, in London, in Athens, and in Germany. Two big books should be published in that occasion. So please, what you see, have a look on it. That is just only a little part of my work. If you would like to see a little more, there's the projection over there, where you can see about 300 photographs. Here, I think on the show, I don't know, we have probably about 40. So once more, thank you very much. And I was really delighted to come here between you. Thank you. Tako, razstava je odprta, hvala vsem.